Na prvi plošči bomo zavreli vodo, ki jo bomo potrebovali za kuhanje našega riža. Volumen vode je enak 2 volumnoma riža v kozarcu, ki smo ga prej uporabili. Najprej torej uporabimo prvo polovico vode in nato odmerimo še drugo polovico vode. Če jo je preveč, to odlijemo, če je premalo, dotočimo še malo v kozarec in vodo zavremo. Porabimo malo olja, olje v kozici segrejemo. V mojem primeru imam še stare električne plošče, zato segrevanje traja več časa. Ko je olje segreto, v njega vsujemo opran riž in ga prepražimo, da zdiši oziroma spremeni barvo. Pri tem večkrat premešamo in pazimo, da riža ne zažgemo. Če ga bomo zažgali, bo grd in imel grenak priokus. Ko nam voda na prvi plošči zavre, vlijemo 1/3 te zavrele vode, toliko, da prekrije riž. Vlivamo počasi, ker se voda in olje ne mešata in nam bo zaradi visoke temperature zelo zabrbotalo. Pri tem pazimo, da se ne opečemo. Potem, ko riž zalijemo, posode ne pokrivamo, ker vsake toliko časa dobro premešamo. Na tak način se nam bo iz riža izločil škrob, kar pa bo povzročilo, da bo struktura kuhanega riža kremasta. Če oziroma ko vidimo, da bo izparela skoraj vsa voda, spet dolijemo naslednjo tretjino ali pa manj vode, da se nam ne izsuši in omogočimo nadaljnje kuhanje. To ponavljamo, dokler ne porabimo vse vode. Ob vretju zelo pogosto pomešamo. Ko se porabi oziroma izpari vsa voda, z vilico poskusimo, kakšen je riž. Če je že mehak ali ravno pravšnji, se pravi al dente, kozico umaknemo z ognja. Če pa je še trdljav, odvisno seveda od vrste riža, ki ga uporabljamo, pa dodamo še malo tople vode, kar iz pipe, ter ponovno počakamo, da nam voda izpari. Ponovno poskusimo riž.